Teh delavnic rada udeležujem in jih tudi vodim. Mi pomagajo, da se soočam z različnimi strahovi, ki jih imam. Na teh izobraževanjih sem spoznala, da je telo v izobraževanju zelo pomembno. Jaz sem pa v bistvu na tej delavnici prvič. Spoznal sem res kupico enih zelo pozitivnih ljudi. Sem v bistvu povratnica, ker se mi zdi, da tudi če iste stvari večkrat slišiš ali pa jih skušaš ponotranjiti, da je več nekega možnega uspeha. Vedno zabavno, sproščeno, tako da tudi dobimo neka orodja, kako lahko to sproščenost vnašamo v razred. Vem veliko nekih orodij, tehnik, ki jih kasneje lahko uporabljam pri delu. Umetnost se mi zdi pa v šoli pomembna, zato ker z njo razvijamo empatijo. Se mi pa zdi, da umetnost pa izobraževanje bi mogla potekati z roko v roki. Kaj bi lahko ponudili otrokom? Mogoče dovolili, da gledajo drugačne stvari, da sprejemamo drugačnost, da se med sabo povezujemo, soočanje sam s sabo, osebna rast, predvsem pa te strahovi, ne? Kaj pa, če ne naredim, kar se od mene pričakuje, ne? Kaj, če zafrknem, kaj, če izpadem čuden, kaj bojo drugi mislili o meni. In tudi, če nisem tako, kar družba od mene pričakuje, sem kljub temu še okej.